Živeli vsi narodi, ki hlepeni dočaka dan, da koder sonce hodi, pred bili sveta bo pregnan. Da rojak prost postane vrag, le sosed pomejak. Da rojak prost postane vrag, le sosed pomejak. Spoštovane gostje, spoštovani gosti, prijeten dober večer vam želim in lepo pozdravljeni na osrednji občinski prireditvi ob slovenskem kulturnem prazniku, ki jo tokrat posvečamo 3 letošnjim prejemnikom pletenic in vsem preteklim prejemnikom, ki ste in še vedno s svojim ustvarjanjem bogatite našo lokalno skupnost. In seveda poklanjate svoj čas, trud in jo s svojim delovanjem povezujete v trdno in sočutno celoto. Naša skupnost bo letos obeležila 30 let življenja pod isto streho, na katero smo vedno bolj ponosni. Na razgibanost njene pokrajine, na rastoče gospodarstvo in turizem, bogato dediščino in perspektivno prihodnost, ustvarjalnost in kulturno ozaveščenost. Najbolj pa na ljudi, kulturnice in kulturnike, občanke in občane, ki svojo neizmerno kreativnostjo, trudom in vztrajnostjo ohranjate in poglabljate našo medsebojno povezanost in ustvarjate nove vezi za še boljše nove dni. Danes bomo nagradili 3, ki s svojimi idejami in ustvarjalnostjo opazno usmerjajo tok naše fluidnosti ter utrjujejo naše struge med vodami in širše. V podelitev priznanj ter počastitev človeške ustvarjalnosti in človečnosti nas bo popeljal slavnostni govornik, podžupan občine Medvode, gospod Leon Merjasec. Prosim. Spoštovani gospod župan, spoštovani nagrajenci, spoštovane svetnice in svetniki ter ostali gostje. Kultura je in bo. Predhodno je niso uničile ne vojne, ne gospodarske krize, ne razne epidemije, ne druge negotovosti. Ob osamosvojitvi se nismo mogli predstavljati, kako bo to dejanje vplivalo na kulturo. Prav tako se nismo predstavljali, kako bo na našo kulturo vplivala pandemija. V občini Medvode se kljub vsem tem težavam ne prepuščamo malodušju, kar se zaveda tudi lokalna skupnost. Zato bomo vse napore še naprej vlagali v oblikovanje kulturi in ustvarjalnosti naklonjenega okolja. Naša prepoznavnost in prodornost nista samoumevni. Zavedati se moramo, da jo ženejo drobni prispevki slehernega izmed nas. Prav vsak lahko prispeva k mozaiku živahnega kulturnega vrtiljaka, dogodkov, glasbe, filma, folklore, plesa, gledališča, filma, knjig. Vse, kar je kultura bila in bo. Zato, spoštovani, naj vas nocoj spomnim, da kultura ni nobena žalost, ampak je čisto veselje. Je smisel življenja. Kaj pa je človek, ki ne prepozna smisla, če ne zna začutiti veselja, ki nam ga ponuja in daje kultura? Nič novega ne bom odkril, če povem, da smo zaradi kulture obstali, smo preživeli. Ohranili smo svoj jezik, ohranili svojo identiteto, na vse zadnje svoj prostor pod soncem. Če bi samo jamrali in se jokali, ne bi obstali. Tako pa smo veseli ljudje, ki znamo vriskati in se smejati in uživati v življenju. A znamo tudi zavihati rokave in biti odločni, ko je to treba. Tudi v najtežjih časih smo zaznali svetlobo, lepoto in smisel in prihodnost. To nam je dal tudi France Prešeren z njegovo pesmijo, sedaj našo slovensko himno, ki upeva internacionalizem, humanizem, o svobodi in prijateljstvu. Živi naj vsi narodi, ki hrepene dočaka dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak, prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak.
Kultura se nam zdi oddaljen pojem, ki pa to sploh ni. Kulturo nosim vsak v sebi, je del vsakega izmed nas. Pozabljamo, da je kultura tudi, ko pozdravljamo, jemo, vozimo, kako razmišljamo, pišemo in govorimo. Kultura je tudi, kako živimo, ne krademo, ne goljufamo. Predvsem je kultura, kako nikomur ne želimo nič slabega. Ja, vse to je kultura, zato je potrebno iskati in najti kulturo, kajti to nas odraža, da smo ljudje. Slovenci smo in zato se ne smemo strankarsko spreti. Ne pozabimo, da smo najprej Slovenci in nato Evropejci. Ne pozabimo, da smo najprej ljudje, šele nato delavci, direktorji, zdravniki, karkoli je že kdo. Smo ljudje in nič več kot to. Bodimo enotni, ponosni na svoj jezik, na svojo kulturo, na svojo državo, Republiko Slovenijo. Manj razdeljeni, manj skregani bomo končno razumeli, kar nam je Prešeren v drugi kitici svoje pesmi želi povedati. Komu naprej veselo, zdravica, bratečmo zapet, Bog našo nam deželo, Bog živi vas slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. Slovenski kulturni praznik je praznik vseh. Je praznik veselja in praznik dobrih ljudi in življenja. Naj bo kultura spomin na preteklost in vera v prihodnost. Vsem čestitam ob današnjem kulturnem prazniku, prav posebno pa gredo čestitke našim današnjim nagrajencem. Hvala.
Hvala lepa podžupanu občine Medvode, gospodu Leonu Marjascu in godalnemu kvartetu Selavi, ki so nas popeljali v kulturni del današnje prireditve. Naša skupnost je v zadnjih 3 desetletjih doživela marsikaj lepega in tudi temnega. A kljub temu, da so velike vode narasle in vedno znova človeka postavile pred nove in nove preizkušnje in izzive, je naša struga ostala trdna, zavezana namenu, da zmore ohraniti svojo neizmerno pripadnost človečnosti, ob tem pa po svojih močeh pomaga sočloveku udejaniti njegovo ustvarjalnost, jo razvijati in prenašati na mlade upe. Pomembno vlogo pri tem nosijo društva, zavodi in druge organizacije, katerih kulturno delovanje temelji na spodbujanju povezovanja in združevanja, pa tudi podjetja in posamezniki, skratka vsi, ki na kakršenkoli način pomagate s finančno ali materialno podporo, ki je vedno seveda dobrodošla in prav je, da se vam primerno zahvalimo. Občinska kulturna zveza Medvode je tako v lanskem letu sprejela pravilnik o podeljevanju priznanja sponzorjem, donatorjem in drugim podpornikom ljubiteljskih kulturno-umetniških dejavnosti. Priznanja po določilih pravilnika lahko prejmejo posamezniki, organizacije, društva, podjetja in skupnosti za pomemben finančni in ali materialni prispevek k razvoju ljubiteljskih kulturno-umetniških dejavnosti. Pri tem so sponzorji, donatorji in drugi podporniki lahko pravne ali fizične osebe. Konec decembra je bil objavljen poziv za predlaganje kandidatov, Komisija Občinske kulturne zveze Medvode pa se je odločila, da tokrat prvič podeli 3 priznanja. Na oder vabim predsednico Občinske kulturne zveze Medvode Ireno Sonc Šlenc, ki bo podelila priznanja. Priznanja Občinske kulturne zveze Medvode sponzorjem, donatorjem in drugim podpornikom ljubiteljskih kulturno-umetniških dejavnosti prejmejo naslednji posamezniki in organizacije, ki jih vabim, da se nam pridružijo na odru. In sicer Klara Židan, Andreja Derling, in Standard d.o.o. Seveda čestitke prejemnikom priznanj in resnično iskrena hvala, ker podpirate ljubiteljske kulturno-umetniške dejavnosti. Še enkrat res hvala. Življenje človeka bi lahko opisali kot tok reke, ki v svoji fluidnosti kljubuje ostrinam na poti. Se neprestano spreminja in elegantno ter tiho dolbe strugo, ter v njej pušča svoj vtis, pri tem pa ustvarja čudovite trenutke, neponovljive valove, zapisane v spomin. Ja, če bi človek bil reka. Razumel bi, kako se zaljubita riba in rak. Na moji gladini prepoznal bi se vsak. In na bregovih bi stali ljudje. V odsev pa ovce in volčje. Kjer v Donavo Savo se bistra izlije, me voda do doma, kjer so mamca moja.
Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, ob času necvetja dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepša iz deklic je Urška bila. Noktere device, noktere ženice, oko je na skrivem solze prelivalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo. A ljubih bilo je ni vedno premalo, ker slišala moških okrog je slovet, skušala jih mreže razpete je ujet. Je znala obljubiti, je znala odreči in biti priljudna in biti prevzetna. Mladenčev nemat biti staršim prijetna, modrin zvijač je bila vseh umetna. Možaka je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil je kos. Na starem so trgu pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pele. Plesale lepote z Ljubljane so cele, nedeljo popoldan z mladenči vesele. Bila je kraljica, njih Urška brhka, plesati ni dolgo, ni volja bila. Jih dolgo jo prosi, a vsak mu odreče. Prešerna se brani in ples odlašuje. Si vedno izgovore nove zmišljuje, že sonce zahaja, se mrak približuje. Že 7 odbila je ura in čez, ko jela ravnat, se Urška na ples. Al ker se ozira, plesalca si izbira. Zagleda pri mizi rumeni junaka, enacga pod soncem mu ni korenjaka. Želi si plesati, z njim deklica vsaka. Omrežit ga Uršika lepa želi, zaljubljena v njega obrača oči. To videt mladenic se Urški približa. Al hotla bi z mano plesati, ji pravi, ker dona v bistri pridruži se Savi. Od tvoje lepote zaslišal sem davi. Že Urši kazala, pred tabo sem zdaj. Že Urši kazala, pripravljen na raj. To reče in se globoko prikloni. Sladko mu ne smeje se Urši kazala, nobene stopnice še nisem predstala. Da čakala tebe sem, res je, ni šala. Zatorej ne hitro rokove podaj, ne sonce zahaja, je nju je že raj. Podal ji mladenič prelepi je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela. Bila bi brez trupla, okrog se vrtela. Ne vidi se, dajde pod noge vdaj, plesala sta, ko bi jo nosil vihar. To videti, drugi so vsi ostrmeli. Od čudeža gucem roke so zastale, ker niso trobente glasova več dale, mladenča noge so trdo zaceptale. Ne maram, zavpije, za gosli, za bas, strun drugih, ko plešem, zapoje naj glas. So brž pridrveli se črni oblaki, zasliši na nebu se strašno gromenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šumenje, pričočim po koncu so ostali lasje. Ah, Urši kazala, zdaj tebi gorje. Ne boj se ti, Urška, le hitro mi stopi. Ne boj se, ti reče. Ne boj se gromenja, ne boj se potokov, ti mojih šumenja. Ne boj se vetrovov, mi prijaznih vršenja. Leurno, obrni pete, leurno, ker pozneš. Ah, majhno postojva, preljubi plesavec, da jaz se oddahnem, da noga počije. Ni blizu do bele Turčije, ki Jordonavo Sava se bistra izlije. Valovi šumeči te Urška žele, leurno obrni pete. To reče, še hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila. Na bregu Ljubljance se 3-krat zavila, plesaje v valove šumeče planila. Vrtinec so videli čolnari dereč, a Uršik je videl, nobeden ni več. Moje, no zelene
Vse stezice so lepe, najlepša je ta, ki me vodi do doma, kjer so mamca moja. Hvala lepa mladim talentom, ki vedno znova v nas bujajo ponos, občudovanje in hvaležnost, da živimo v skupnosti, ki spodbuja razvoj ustvarjalnosti in veščin in tistih vrlin, ki zmorejo usmerjati tok skupnosti v pravo smer. Dvema takšnima mladima ustvarjalcema, katerih dosežke smo opazili v lokalni skupnosti in širše, se bomo poklonili danes. Podelili jim bomo pletenici za posebne dosežke. Na oder vabim župana občine Medvode Nejca Smoleta in predsednico strokovnega sveta za kulturo javnega zavoda Sotočje Medvode, doktorico Barbaro Pregelj, da podelita pletenice za leto 2023. Priznani občine Medvode na področju kulture sta pletenica za življenjsko delo in pletenica za posebne dosežke. Najprej bomo podelili pletenici za posebne dosežke. Pletenico za posebne dosežke lahko prejme ustvarjalec, ki deluje na kulturno-umetniškem področju in je s svojimi umetniškimi dosežki pomembno zaznamoval kulturno-umetniško ustvarjanje v skupnosti v zadnjem letu pred podelitvijo nagrad. Pletenica za posebne dosežke se lahko podeli tudi skupini ustvarjalcev, zavodu ali drugi organizaciji, ki deluje na kulturno-umetniškem področju v občini Medvode. Javni poziv za predlaganje kandidatov za kulturna priznanja vsako leto objavi javni zavod Sotočje Medvode, ki tudi izpelje postopek izbire prejemnikov priznanj. Letošnje leto ste predlagatelji predlagali 3 kandidate. 2 za prejem pletenice za posebne dosežke in enega za pletenico za življenjsko delo. Komisija, ki jo sestavlja strokovni svet za kulturo javnega zavoda Sotočje Medvode, je ugotovila, da gre za izjemne ustvarjalce in se odločila, da pletenice podeli vsem 3 kandidatom. Poglejmo si, kdo je prvi. Pletenico za posebne dosežke prejme Ana Weber. Vodja odrasle. Torej Ana Weber, vodja odrasle gledališke sekcije Kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Sora. Dramska sekcija Kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Sora je v letu 2023 pod vodstvom Ane Weber na odru Kulturnega doma Sora odigrala več ponovitev predstave Vesna ter na sorški oder postavila novo predstavo Alo, alo, pri kateri je spet povezala veliko število igralcev in drugih ustvarjalcev. Projekta, pri katerem je sodelovalo okoli 30 ljudi, sta združila staro in mlado. Vaščani in malo bolj oddaljeni sodelujoči so pristopili z dobro voljo in pripravljenostjo na dolge vaje, ki so se nemalokrat zavlekle pozno v noč. Pri prvem projektu so k sodelovanju povabili tudi godbo Medvode, nad ljudmi pa je celo poletelo jadralno letalo. V dodelani in raznoliki scenografiji tudi tukaj zasledimo ime Ane Weber, ki je vključevala mnoge dogajalne filmske prostore, se je celotna dvorana, ne le gledališki oder, prelevila v eno veliko prizorišče predstave. V drugem projektu pa se prizori tekoče prelivajo na zanimivem vrtljivem odru, ki igralcem omogoča hiter prehod in menjavo scen. Obe predstavi so obogatili še zvoki klavirja in godal. Predstavi sta bili kar nekajkrat ponovljeni in bili vsakič razprodani. Vse to pod vodstvom skupnega imenovalca in lepila skupine režiserke Ane Weber, ki z neizmerno energijo, dobro voljo in ustvarjalnostjo v občino Medvode in Soro prinaša svež veter družbenega delovanja in povezovanja. Za inovativne pristope in izjemno vodenje dramske sekcije KUD Oton Župančič Sora se torej Ani Weber podeli pletenica za posebne dosežke na kulturno-umetniškem področju v letu 2023.
Seveda še enkrat čestitke. Na oder pa že vabim drugega prejemnika pletenice za posebne dosežke. Pletenico za posebne dosežke prejme Jure Žavbi. Umetniški projekt Krik je neskončen cikel predstav, ki ga je Jure Žavbi s svojim umetniškim kolektivom Reaktor, katerega pobudnik in soustanovitelj je zasnoval z namenom aktivnega vključevanja umetnosti v družbo in raziskovanja transformativnega potenciala gledališča skozi tematike spolno zaznamovanega nasilja in enakopravnosti znotraj aktualnega družbeno-političnega sistema. Do sedaj je ustvaril že 2 predstavi, Krik prvi glas in Krik vrzeli, s katerima je gostoval na več domačih festivalih in tudi v tujini. Obe predstavi sta bili tudi nagrajeni, za prvo je prejel univerzitetno Prešernovo nagrado, za drugo pa nagrado ZIS za režijo. V prvi predstavi Jure Žavbi za izhodišče pogumno vzame vprašanje. Kako sploh spregovoriti o spolnih zlorabah otrok v umetnosti in družbi? Ter nas popolnoma nepripravljene postavi pred to tabuizirano temo. Predstava, ki zavezuje in prevzema na več ravneh, gledališki, psihološki, sociološki, nas postavlja v ta trenutek in prostor, zavezuje, prizadene, vznemiri. Posebnost predstave je tudi v tem, da druga polovica predstave izveni v pogovoru z ustvarjalci in psihologi iz Združenja Za moč, ki se vsakodnevno ukvarja s to problematiko. Druga predstava pa je odziv na čas hitro razvijajočega se individualizma, kjer še vedno nimamo jasnega odgovora na vprašanje, kaj pravzaprav pomeni biti posameznik. Jure Žavbi v obeh predstavah nastopi tudi kot igralec. O predstavah pa pravi tako. Poglavitni namen predstave je dati glas neslišanim žrtvam spolnega nasilja v otroštvu ter razpreti obči civilizacijski dialog o tabuizirani temi. V ta namen ustvarjalci vsako izvedbo predstave organiziramo kot celostni dogodek, ki kombinira samo gledališko predstavo, ki senzibilizira občinstvo in razpira vprašanja o spolnem nasilju ter vsakokratni odprt dialog oziroma pogovor z občinstvom, ki reflektira obravnavane teme, informira in išče skupinske rešitve za izkoreninjenje spolnega nasilja v sodobni družbi. Za izjemen večplastni gledališki projekt Krik se Juretu Žavbiju podeli pletenica za posebne dosežke na kulturno-umetniškem področju v letu 2023. Čestitke Juretu Žavbiju za prejeto priznanje. Hvala tudi županu in predsednici Strokovnega sveta za kulturo za podelitev obeh pletenic za posebne dosežke. Lahko kar počakate na odru? Kar tukaj. Ja. Bomo skupaj nadaljevali in seveda se vi izvolite.
Reka. Na mojem produ čofotanje otrok, izpiral bi pesek z njihovih nog. Izpiral zlato bi in mu verjel, včasih bi koga dole z mosta ujel. Pred nami je podelitev Pletenice za življenjsko delo, izjemni ustvarjalki, igralki, režiserki in mentorici, ki je na pot ustvarjanja pospremila nešteto otrok. Našo skupnost je obogatila z neskončno širino razumevanja in neizmerljivega povezovanja prek kulture, umetnosti in izobraževanja. Še vedno pa je zgled sožitja, sočutja, združevanja, lahko bi rekel celo simbol našega sotočja. Pletenica za življenjsko delo se lahko podeli ustvarjalki oziroma ustvarjalcu, ki je z izjemnim delovanjem in stvaritvami na področju kulturno-umetniškega ustvarjanja v okviru svojega življenjskega opusa pomembno prispeval k ugledu širše skupnosti in trajno obogatil kulturno zakladnico občine Medvode. Pletenico za življenjsko delo na kulturno-umetniškem področju prejme Breda Rovšek. Breda Rovšek, igralka, ustvarjalka in mentorica, se je v občini Medvode začela udejstvovati že pri 15 letih. Sprva kot igralka, pozneje kot mentorica in ustvarjalka. V srcih otrok in mladostnikov, pa tudi odraslih soustvarjalcev, je vedno znova zavzela znaten košček srca in jim predala občutek zaželenosti ter sprejetosti. Tako je tudi zdaj, ko snuje nove otroške predstave in vedno z veseljem soustvarja različne kulturne in družbene projekte. Zaradi Brede Rovšek je čudoviti svet gledališke igre in polje neskončne domišljije spoznalo na stotine otrok in mladih. Breda Rovšek je na odrskih deskah, bodisi kot igralka ali režiserka, aktivna že vse od 80-ih let prejšnjega stoletja, tako v naši občini kot tudi drugod po Sloveniji in zamejstvu. V Smledniku v različnih obdobjih kot mentorica mladinskih gledaliških skupin, v Pirničah pa tudi kot izjemna igralka, ki je v predstavah OTH Pirniče ob boku priznanih slovenskih profesionalnih igralcev, naprimer Janeza Škofa, Zvezdane Mlakar, Dane Alič, Alenke Bole Vrabec, pobirala nagrade na največjih slovenskih in mednarodnih gledaliških festivalih. Nezanemarljiv je tudi njen prispevek k družbenemu vključevanju ranljivih skupin prav prek gledališke igre. Dejavna je bila pri društvu Barka, med vojno v Bosni in Hercegovini pa je v svoje domovanje sprejela vojne begunce, jih povezala v kulturno skupino Ikarus in z njimi ustvarjala gledališke predstave, s katerimi so nato uspešno gostovali po Sloveniji in tudi v tujini in na ta način poskušali predelati vojne grozote, ki so se dogajale v njihovi domovini. V času službovanja je Breda Rovšek v Trbojah in Zbiljah prirejala gledališke predstave, recitale in prireditve.
Od upokojitve, od leta 1999 dalje, je aktivna predvsem na lutkovnem področju. Lutke izdeluje sama, pričela je kot samouk, za svoj hobi, kot rada pove. Nato pa razvila povsem svoj slog izdelovanja lutk in jih do danes izdelala že nešteto. Z njimi je sprva nastopala predvsem v medvoških vrtcih in šolah, nato tudi v gimnazijah in drugih šolskih vzgojno-izobraževalnih in kulturnih ustanovah. V KD Smlednik in Kut Pirniče že vrsto let skrbi za vključevanje otrok v svet gledališča prav po igri z lutkami. V tem obdobju je napisala tudi mnogo priredb in besedil za lutkovne predstave. Pri snovanju predstav sodeluje z otroki, jim prisluhne in skupaj z njimi soustvarja besedila, ki velikokrat postanejo povsem nove avtorske predstave. Svojo metodo dela, ki jo imenuje Igrajmo se gledališče, v otrocih prebuja in utrjuje umetniški in ustvarjalni duh. Dalo bi se še veliko napisati o Bredini srčnosti, razumevanju otrok, ljubezni do lutk, predvsem pa o tem, da vedno zna prepoznati talente v vsakem od njih, jih spodbuja k ustvarjanju ter spremlja in usmerja njihovo rast v vseh možnih smerih. Z razstavo lutk se je predstavila tudi na regijskem srečanju lutkovnih skupin osrednje Slovenije v Kulturnem domu v Gorici, pa je pripravila razstavo poimenovano Lutke sožitja, posvečeno predvsem otrokom po svetu, prizadetim v vojnih morijah. Leta 2017 je Breda Rovšek prejela tudi častno Linhartovo značko Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Svojo ljubezen do gledališkega ustvarjanja je uspešno prenesla tudi na svoje otroke in vnuke. O vtisu, ki ga naredi na svoje gledališke otroke, pa največ povedo zahvale, ki jih prejema tako od otrok kot od njihovih staršev. Za dolgoletno predano udejstvovanje na gledališkem in lutkovnem področju v občini Medvode in širše se je Bredi Rovšek podeli pletenica za življenjsko delo na kulturno-umetniškem področju v občini Medvode. Še enkrat iskrene čestitke Bredi Rovšek za prejeto pletenico za življenjsko delo, ki jo skupaj z vami, drage gostje in gosti, vabimo, da prisluhne skladbi Por una cabeza avtorja Carlosa Gardela. Čestitke tudi prejemnikom pletenic za posebne dosežke in vsem nastopajočim za čudovit prispevek k bogatenju naše skupnosti na sotočju dveh mogočnih rek, skupnosti, ki lahko in zmore biti čutna in sočutna. Hvala vam za pozornost in udeležbo in lepo vabljeni na družabno srečanje s pogostitvijo v klub Jedro, ki se nahaja le nekaj korakov od kulturnega doma. Srečno vsem skupaj in seveda prijeten preostanek večera želim res vsem skupaj.